Zadnja novica: na območju Tržiča interventne službe še vedno posredujejo pri požaru večstanovanske hiše. Ogenj je pozno popoldan pred približno 2 urama zajel ostrešje stavbe, ceste v okolici pa so zaprte. Prebivalce so evakuirali, vse okoličane pozivajo naj zaradi dima zapro okna stanovanj in hiš. In ljudi pozivajo naj upoštevajo navodila policistov in drugih interventnih služb. Prosimo vse, da na kraj ne hodijo in se ne zadržujejo v bližini, da bodo interventne službe nemoteno opravile svoje delo, dodajajo policisti. Prebivalce so evakuirali, ceste v okolici pa zaprli. Okoliške prebivalce so opozorili naj zaradi dima zaprejo okna, hiš in stanovanj. Kjer je z nami vodja intervencije, Uroš Bodljaj. Gospod Bodljaj, kdaj točno je zagorelo in kako dolgo ste potrebovali, da ste požar pogasili? Prve enote so bile pozvane po pozivnikih ob 17:25. Ko smo prišli na kraj, je v bistvu gorel zgoren del hiše. Tam se nahajata 2 stanovanja. Problematika je ta, da so hiše se praktično držijo ena druge. Poleg te hiše je tudi najstarejša hiša v Tržiču, Kurnikova hiša, ki je pod spomeniškim varstvom. Tako da smo prvi ukrepi so bili takoj narediti preseke do sosednjih stanovanjskih hiš in teh Kurnikovih hiše in pa takoj poslati v napad notranje napadalne enote za gašenje požara od znotraj. Iz te stanovanjske hiše, kjer je gorelo, je bilo evakuiranih 10 prebivalcev. Eden od njih je bil poškodovan in prepeljan v bolnišnično oskrbo. Poleg tega je bilo pa še evakuiranih 8 prebivalcev iz sosednje hiše. Koliko gasilcev je sodelovalo pri gašenju in kako zahtevno je bilo gašenje glede na vse to, kar ste nam povedali? Na intervenciji je skupaj sodelovalo 96 gasilcev iz 5 prostovoljnih gasilskih društev naše zveze, plus gasilsko reševalna služba Kranj z Lestvijo. Na začetku je bila intervencija kar zahtevna, tako kot sem že povedal, se hiše praktično držijo ena druge in je bilo potrebno poskrbeti, da ne bi prišlo do preskoka požara na sosednje objekte, še posebej pa na Kurnikovo hišo, ki je pod spomeniškim varstvom. Je morda že znan vzrok požara? Ne, vzrok požara še ni znan, bo potekala kriminalistična preiskava, pa bodo potem kriminalisti povedali. Kje pa se nahajajo prebivalci večstanovanske hiše, v kateri je zagorelo in so bili evakuirani? V prvi vrsti za te prebivalce najprej poskrbela civilna zaščita občine Tržič in pa občina, ampak so si potem uredili svoja prenočišča pri svojcih. Kako dolgo pa bo gasilska straža še na prizorišču požara? Mi gasilci bomo ostali do zjutraj, tam do nekje do 8 ure, potem pa pridemo na ponoven ogled in se odločimo, kako naprej. Gospod Bodljaj, najlepša hvala in srečno. Hvala lepa. Na varno so preselili 18 stanovalcev, tudi iz sosednjih hiš. Vzrok požara, ki so ga pogasili pred slabo uro, še ni znan. Intervencija je pod nadzorom, požar smo umirili, prekopava se še streha, iščejo se žarišča, tako da ni več nevarnosti, da bi se požar širil naprej. O vzroku požara trenutno ne moremo govoriti, ker ne vemo, vemo samo, da je zagorelo v zgornjih 2 stanovanjih. Je pa problem, ker je hiša lesena, zraven nje so lesene hiše, ki se držijo skupaj, tako da smo hitro naredili preseke, da se ne bi požar širil na sosednje objekte. Ogenj se je razširil na ostrešje in v sosednje stanovanje. O požaru je odjeknila eksplozija. Evakuirani stanovalci so se za točišče poiskali pri sorodnikih. Danes že pokrivamo streho za zaščito. Probali bomo zagotoviti stanovanja, če bojo potrebna za te, ki ne bojo imeli nastanitve. Sam objekt bo verjeten vsaj 5 let potekala obnova. Dokončno, koliko je pa škoda, bomo pa še ugotavljali. Intervencija je bila zelo težka, ker so hiše precej blizu skupaj. Zaradi ognja je bilo zaprtih več okoliških cest, 18 oseb pa so morali celo evakuirati. V zgornjem stanovanju stavbe, kjer je zagorelo, je bil 58-letni moški, ki je bil v požaru hudo telesno poškodovan, a je zdaj njegovo stanje stabilno. Vzrok še ugotavljajo.
Dan po uničujočem požaru je od vrhnjega stanovanja stare hiše v jedru Tržiča ostalo le zoglenelo ostrešje. Domačini so pretreseni. Vse se je začelo z eksplozijo, katere vzrok zaenkrat uradno ni znan. A med domačini vlada prepričanje, da je bil glavni krivec za požar plin. Sigurno je bil. Pri intervenciji je sodelovalo 96 večinoma prostovoljnih gasilcev. Morali so ukrotiti požar v zgornjem nadstropju, zaradi lesenih stropnikov pa je gasilna voda tekla tudi na spodnja stanovanja. A lahko bi bilo še precej huje. Ja, če bi bili kakšnih 5-10 minut kasneje, bi lahko požar preskočil na sosednjo levo hišo, kjer se praktično strehi dotikate. Vseh 18 prebivalcev je bilo k sreči pravočasno evakuiranih, medtem ko je 58-letni moški iz zgornjega nadstropja utrpel hude telesne poškodbe. Reko raven smo zaključili adaptacijo šole, osnovne šole Bistrca, imamo pa naslednji požar. Pred le nekaj meseci smo namreč iz tržiške občine poročali o še enem hudem požaru, ki je milijonsko škodo povzročil na strehi osnovne šole. Upajmo, da bodo imeli v prihodnje z ognjem več sreče. Gasilci so sicer sinoči skupno evakuirali 18 oseb, nastala pa je tudi velika premoženjska škoda. Vzrok požara pa zaenkrat ostaja neznan. Danica Jovanovič. Tržičani so bili dan po obsežnem požaru v večstanovanjski hiši še vedno pretreseni. Okoli 100 gasilcev, ki se je v boj z ognjenimi zublji odpravilo okoli 5:30 zvečer, je iz goreče hiše in iz sosednjih hiš skupno evakuiralo 18 oseb. Mi smo včeraj, ko je bil požar, takoj uredil začasna ležišča v gasilnem domu, ampak so vsi najdel neko namestitev pri svojih sorodnikih ali pa prijateljih, tako da so vsi na varnem pa na toplem. In čeprav so gasilci do 21. ure požar omejili, je na objektu nastala velika premoženjska škoda. Strohovi v stavbi so leseni, zgornja dva stanovanja in ostrešje so uničeni. Neke vode prigašenje je seveda preteklo skozi te lesene strepove tudi v spodnjo stanovanja. 11 prebivalcev iz skupno 5 stanovanj pa je tako ostalo brez strehe nad glavo. Včerajšnja intervencija je bila sicer zahtevna, saj gre za gosto poseljeno območje in so hiše zgrajene tesno ena ob drugi. Gasilci so zato ustvarili tako imenovane preseke. Curke vode usmerimo med oba objekta. Tako da v bistvu objekt gasimo, unga pa sosedenga pa ščitimo. Gasilci so požar uspešno omejili, še preden bi se ta razširil na sosednjo Kurnikovo hišo, ki velja za najstarejšo hišo v Tržiču in je pod spomeniškim varstvom. S preiskavo in ugotavljanjem vzroka požara policisti sicer še nadaljujejo. Še zjutraj je vnosnica rezal oster vonj po zažganem. Kriminalisti so oprezali za sledmi, ki bi jih lahko vodile k vzroku požara. Mimoidoči pa še vedno pod vtisom sinočnjega besnenja ognjenih zubljev prav v centru Tržiča. Policisti sicer za zdaj potrjujejo zgolj, da je zagorelo v zgornjem stanovanju, ogenj pa se je nato širil najbolj na ostrešje stavbe. Kot zdaj kaže, sta popolnoma uničeni stanovanji v zgornjem nadstropju, še 3 pa so do dobra poškodovani. 3 stanovanja so v lasti stanovanj sklada, 2 sta bili lastniški, evakuirali so kar 18 ljudi tudi iz 2 sosednjih hiš. Mi smo včeraj, ko je bil požar, takoj uredil začasna ležišča v gasilnem domu, ampak so vsi najdel neko namestitev pri svojih sorodnikih ali pa prijateljih, tako da so vsi na varnem pa na toplem. In če so uspeli preprečiti preskok ognja na sosednje objekte, zaščititi Kurnikovo hišo, pa žal pogrešajo enega od psov, ki so bili v času ognja v stavbi. Iščejo ga na pogorišču in okolici, medtem ko še ocenjujejo, kakšna je gmotna škoda. V začetku stoletja zgrajeno poslopje s 5 stanovanji v neposredni bližini najstarejše tržiške Kurnikove hiše je bilo sinoči prizorišče intervencije domala stotnije gasilcev. Požar smo umili, prekopava se še streha, je pa problem, ker je hiša lesena oziroma hiša in se držijo skupaj, tako da smo hitro naredili preseke, da se ne bi požar širil na sosednje objekte. Je 2 uri po začetku razlagal poveljnik. Nemalo zatem so ogenj pogasili. Danes na prizorišču kriminalisti in forenziki iščejo vzrok eksplozije. Po pričevanjih je bila neka eksplozija in sosednega lokala so ga uspeli rešiti. In takoj sem pač šel čez cesto do hiše, ker sem pač poznal tega gospoda. Sem začel reči Janez, Janez, ta on je že stekel tudi dol. Komiku je pozival še druge.
Za evakuirane je sprva poskrbela civilna zaščita, nato so si začasno namestitev uredili sami. Danes so se lahko v stanovanje vrnili po zgolj najnujnejše. Pretreseni pred kamero niso želeli. Mansardni stanovanja sta uničeni, preostala tri poškodovana, zato bo škoda zelo velika. Probali bomo zagotoviti stanovanja, če bojo potrebna za te, ki ne bojo imeli nastanitve. Sam objekt bo verjetno vsaj pol leta potekala obnova. Dodajmo, da so gasilci na požarišču našli tudi pogrešanega psa, poškodovanega stanovalca.